Lejte, špekulacij ne bi želel komentirati. Smo pred skupščino, ki bo o tem odločala, torej lastniki. Kar se tiče odstopa celotne uprave, je pa to zaskrbljujoče. Govorim seveda kot predsednik Združenja malih delničarjev, kajti Mercator je ena najpomembnejših družb v Republiki Sloveniji, ena redkih, ki še uspešno na vkljub zaostrenim razmeram posluje. In to vrstna ravnanja in vzroki, ki so do tega pripeljali, so seveda škodljivi za uspešno poslovanje. Če ste podprli, mislim, mogoste podprli teh sprememb, ki se predlagajo? Katerih? Sprememba strukture nadzornega sveta. Moram izpostaviti, očitno to ni dovolj poznano dejstvo. Vse slovensko združenje malih delničarjev, oba pooblaščenca, ki bosta danes v imenu blizu 700 delničarjev, ki so dali pooblastila, na skupščini zastopala njihove interese, smo predlagali skladno s sklepom sveta združenja, da se podpre nasprotna predloga pivovarne Laško, torej tudi na njihov predlog imenovanje nove članice nadzornega sveta, ker menimo, da je prav, da največji lastnik dobi možnost, da predlaga član nadzornega sveta. In tudi nasprotni predlog, kot ga je podala Nova Ljubljanska banka. Torej o tem, da se dodatno omeji pristojnosti uprave strani odločanja nadzornega sveta. To so stvari, ki smo jih v združenju podprli. Jih bosta podprla tudi pooblaščenca danes na skupščini, kot tudi sam. Kaj pa znašanje števila predstavnikov zaposlenih v nadzornem svetu? Da, tudi ta predlog, kot ga je podala pivovarna Laško, pivovarna Union, Radenska, je bil podprt strani združenja skladno s sklepom sveta, ki je o tem odločal. Sam sem se, zato to vedno znova ponavljam, seveda izuzel iz teh odločanj, ker sem tudi član nadzornega sveta in se mi je zdelo to korektno. Tako da svet o tem odločal. Kaj pa razrešitev uprave z navadno večino? Uprava je odstopila. Predlog je razrešitev uprave v prihodnje z navadno večino. Poglejte, predlogi, kot jih je podal Unikredit, kot delničar, pa niso bili deležni podpore strani Vseslovenskega združenja malih delničarjev. Proti njihovim predlogom smo, podpiramo pa tisto, kar sta predlagala Nova Ljubljanska banka in skupina pivovarna Laško. Konkretno, že pred samo skupščino, še enkrat o tem se je v argumentirani razpravi opredelil svet Vseslovenskega združenja malih delničarjev. Sigurno nisem zadovoljen, glede to, da ni ponovno imenovana Jadranka Dakić. V ostalih spremljah bomo pa sodili kasneje. Kaj pa je šestim? A manjka en nadzornik? Sam petih je dopustil? Ne, mislim, da smo kar šestih imenovali, oziroma da je skupščina imenovala šest nadzornikov. Kaj napovedujete na osnovi tega? Ne vem, bomo videli, bo čas prinese svoje. Že kakšen... Kakšna je ideja o tem, kdo bi prišel v upravo? V upravo? Vstakova? Ne, ne sprašujem. Naša članica nadzornega sveta so razrešili in niso na novo imenovali, tako da res ne vem. Prišel za vse, da še nekaj kaj. Kakšna je ideja za novo upravo, glede na to, da imate tri nadzornike? No, lastniki so odločili, kar so odločili. Dejstvo pa je, da so nekatera dejanja več kot očitno v smeri, ki za družbo ni dobra, ne samo za to družbo, verjetno tudi za širši prostor in skupnost, ne samo gospodarsko v Republiki Sloveniji. Poleg tega se postavlja vprašanje glede na spremenjeno strukturo oziroma članstvo v nadzornem svetu, ali ni to vprašljivo tudi po plati tako imenovane vertikalne koncentracije, glede na to, da je
pravzaprav v nadzornem svetu zdaj moč zaslediti dva člana, ki sta tudi neposredno v organu upravljanja največjega dobavitelja, torej pivovarne Laško. Kar se mene tiče, odhajam iz Mercatorja z dobrim občutkom po tej plati, ker vem, da smo v času, ko sem bil član nadzornega sveta, delovali v korist družbe konstruktivno. Takšne so bile tudi razprave na nadzornem svetu in tem razpravam je sledila tudi uprava v vseh pomembnih odločitvah. Prihajajo drugačni časi, drugačne razmere. Mislite, da bo hitro se zgodila prodaja zdaj? No, to je odvisno od kar nekaj dejavnikov. Zdaj, če je dejstvo to, da je šlo danes za uskleno delovanje, potem mora biti podana tudi prevzemna ponudba. Jaz sem prepričan, da tisti, ki so danes na skupščini z veliko večino podprli odhod celotnega nadzornega sveta, pravzaprav je žal, jaz sem na to opozoril, to izgledalo bolj kot nekot licitacija, da bi se skušalo prikazati, da tukaj ne gre za dogovorjeno skleno delovanje, čeprav je bilo pravzaprav precej nerodno gledati to otročje sprenevedanje s tem v zvezi, ampak vendarle kaže izpostaviti, da takšna večina, ki je to danes podprla, seveda da slutiti, da je tukaj zadaj dogovor tudi o tem, kako v upravnem in izvršilnem kontekstu peljati naprej Mercator. Povedal sem pa že, da žal s tem v zvezi ne morem biti posebej optimističen. Kako bojo mali delničari gledali na to, če bo zdaj prišlo do prevzema ali do še ene ponudbe, ki skoraj zagotovo ne bo tako visoka, kot je bila zadnja? Ves čas smo si tudi, ko ni prišlo do dogovora in do podpisa pogodbe med tistimi, ki so bili na strani prodajalcev, da bi do tega prišlo. Vendar pa, ko smo kot prvi pridobili pogodbo, kakršna je bila pripravljena za to prodajo, ugotovili, torej strokovnimi sodelavci, ki so kompetentni na tem področju, da tako v pravnem smislu kot v ekonomskem smislu ta pogodba absolutno ne zagotavlja niti osnovnih pogojev tega, da bi sploh do plačila prišlo, do realizacije, na drugi strani bi pa pomenila dejansko škodo, veliko slabšo pozicijo za družbo Mercator. Skupščina Mercatorja se je zaključila, potekala je mirno in v konstruktivnem duhu. Delničarjem smo predstavili poslovanje v letu 2011, v katerem je Mercator dosegel več kot 5% rast in 23 milijonov evrov dobička. Glede poslovanja na skupščini ni bilo nobenih vprašanj in so delničarji podelili tako nadzornemu svetu kot tudi upravi razrešnico. To nas v bistvu veseli, glede na to, da smo imeli drugačne poglede pri lastniških zadevah. Smo veseli, da so s tem tudi izrazili in pokazali, da cenijo naše delo. Sicer pa se mi zdi pomembno še to, da so delničarji dvignili dividendo iz 4,5 evra bruto na delnico na 6 evrov na delnico. To bo predstavljalo približno 5% donos na trenutno ceno delnice Mercatorja, kar bo ponovno, tako kot v vseh zadnjih letih, uvrščalo Mercatorjevo delnico med najbolj donosne delnice z vidika dividendne donosnosti. Je pa seveda takšen sklep o dvigu dividend tudi zelo jasen znak, da tako kot mi, tudi naši delničarji zaupajo v finančno trdnost in uspešno poslovanje Mercatorja, tako da je Mercator takšne dividende sposoben tudi v tem zelo kriznem letu izplačati. Odpoklican in imenovan je bil nov nadzorni svet, imenovani so bili vsi predstavniki kapitala, pri čemer se je spremenilo tudi število članov nadzornega sveta, sedaj jih ne bo več 12, temveč skupaj 9. Mi smo glede na dogajanja v preteklem letu, pa tudi letošnjem letu ocenili, da so zelo različni pogledi na procese prodaje Mercatorja vzpostavili določeno raven nezaupanja med posameznimi pomembnimi delničarji in upravo in ocenili smo, da v teh zelo težkih gospodarskih razmerah v takšnih pogojih ne moremo učinkovito opravljati poslov in smo zaradi tega ocenili, da je odgovorno in konstruktivno z naše strani, da podamo svojo odstopno izjavo, tako da bo nov nadzorni svet lahko postavil upravo, v katero bojo imeli čisto vsi delničarji, tudi največji, polno zaupanje in seveda obratno. Imamo 6-mesečni odpovedni rok, pri čemer smo nadzornemu svetu tudi jasno povedali, da smo pripravljeni to predčasno sporazumno skrajšati. Mene zanima, če imate vi posebno že novo službo in ali je katero člano prave na izredno željo nadzornega sveta pripravljeno
preklicati svoj odstop in ustvariti tudi v nove upravi, kakšno bi bilo. Jaz absolutno nimam nove službe in nameravam tule maksimalno odgovorno delovati, dokler mi mandat v skladu z dogovorom z nadzornim svetom ne poteče. Jaz moje odločitve ne nameravam preklicati in je dokončna. Za to, kakšen pogled na to imajo pa ostali člani uprave, morate vprašati njih. Moje osebno mnenje pa je, da je ekipa v Mercatorju, ne samo moja ekipa v upravi, ampak tudi vse ostale ravni managementa odlična in da bo zagotovo v dobro Mercatorja, če se bo kakšen od kolegic in kolegov odločil, da svoje delo v Mercatorju nadaljuje. Ampak to so njihove osebne odločitve in relacija novega nadzornega sveta in članov uprave. Pa odhajate z Mercatorja? Ali boste ostali na kakšni ravni? Kaj mislite, Simeona? Ne. Ko ste enkrat predsednik uprave podjetja, potem seveda, ko se odločite, da greste, greste iz podjetja. To je v bistvu higienično in korektno. Kaj pa ostali? Je bilo pripravljeno? Najbrž še niso o tem razmišljali in če bodo takšne situacije prišlo, bojo vsi odgovorno o tem razmislili. Svojo funkcijo bom upravljal do konca, do primopredaje, potem se bom pa odločil. Velja za me in službe nimam, še nisem niti razmišljala o tem. Povsem enako, tudi za me velja. Da bo prevzem oziroma prodajni postopek interesne, ko bo zamenjala. To tudi težko ocenjujem, ampak ta v bistvu agonija, nedoročenost in nestabilnost ni nekaj, kar bi prispevalo k pozitivnim razmeram za delo v Mercatorju in poslovanje in upamo, da bo ta naša konstruktivna gesta, ki smo jo naredili zato, ker verjamemo, da je dobra za Mercator, da bo prispevala tudi k razrešitvi lastniške nestabilnosti na takšen ali drugačen način. Ampak seveda vse to je v rokah lastnikov. A če se imenuje novo pravo pred po 6 mesecih, dobite kakšno nagrado za popotnico ali postopno menim, da ostanete brez vsega? Na takšen način, kot smo sedaj odstopili enostransko, nismo upravičeni do nikakršne odpravnine. 6 mesecev opravljamo svoje delo, ga bomo odgovorno in z veseljem. Če se bomo pa uspeli kakorkoli dogovor za skrajšanje, je pa vse stvar dogovora. Tako, če bom Mercator zdaj prodan, pač lastniki vlada pač nekako so naklonjeni temu, da bi da prodali za vprašanje, kdo je vi, ali še vedno isti kupec, ne. Tako, ako ste tu šteli, vem, za osebni neuspeh, če ga zdaj prodajamo, isti, ali pa da se zgodi, da ga prodajo, pač pa zato zniža cifro. Ne, v bistvu ne, zaradi tega, ker dejstvo, da Mercator trenutni lastniki ne želijo imeti v lasti, je popolnoma jasno že 2 leti. Pa ne, morda sem se napačno izrazil, zdajšnji lastniki nekateri ga ne morejo imeti v lasti zaradi svojih finančnih težav, nekateri ga pa ne želijo imeti v lasti, zato ker pač niso tak tip investitorja, da bi imel delnice. In to, da bo prišlo do neke lastniške konsolidacije v Mercatorju, je nekaj, kar se bo zagotovo zgodilo in se mora zgoditi, ker ta lastniška nestabilnost ni v dobro podjetju. Mi smo lani z našimi konstruktivnimi aktivnostmi želeli k temu pozitivno prispevati, ampak ob tem seveda zaščititi interese družbe. Zdaj trenutno noben postopek ne poteka. Jaz sem prepričan, da bo tudi bodoča uprava in nadzorni svet enako odgovorno ščitila interese družbe. To je namreč njena naloga. Velikokrat je zelo zmotna percepcija oziroma mnenje zunanjih javnosti, da mora uprava javne deliške družbe kakorkoli podpirati prizadevanja lastnikov za prodajo. To ne drži. Naloga uprave je samo ščititi interese družbe. Javni delniški družbi, če jo kdo želi kupiti, lahko to naredi neposredno ali pa izvede javno ponudbo za prevzem. Šito, danes je šla cena delnice skoraj za 10% gor, kar pomeni, da je trg z nekim zelo velikim navdušenjem sprejel bo še 100%. To me zelo veseli in upam, da bo cena tudi v bodoče še rasla in če smo s to potezo prispevali tudi k višji ceni delnice, potem je to sam še dokaz, še en dokaz, da smo se pravilno odločili.